Največji vseslovenski prostovoljski projekt Simbioza je tudi letos gradil most med generacijami. Organiziran je strani Zavoda Ipsilon in temelji na medgeneracijskem sodelovanju, solidarnosti in spodbujanju vseživljenjskega učenja. Brezplačne delavnice za učenje veščin računalništva in mobilne telefonije za starejše so v okviru različnih modulov potekale od 15. do 19. oktobra. Na delavnicah so odkrivali osnove računalništva in raziskovali, kaj računalnik je in kako napisati besedilo, pokukali so v svet interneta in brskali po spletu, seznanili so se tudi z elektronsko pošto in ustvarili svoj elektronski naslov, skočili so še v svet socialnih omrežij in se pobliže spoznali z omrežjem Facebook ter si pogledali, kako deluje mobilna telefonija. Projekt je prejel nagrado Evropskega parlamenta Državljan Evrope. Lansko jesen je delavnice na 230 lokacijah po vsej Sloveniji obiskalo 5706 uporabnikov, pri učenju pa je sodelovalo 2413 prostovoljcev, ki so resnično v duhu prostovoljstva z veseljem delili svoje izkušnje in znanje ter ga posredovali udeležencem Simbioze, da so se lahko pobliže seznanili z računalniškim svetom. Namen največjega prostovoljskega projekta v Sloveniji je preko medgeneracijskega sodelovanja poskrbeti za dvig računalniške pismenosti starejših, saj je po statističnih podatkih samo 10% starejših nad 65 let računalniško pismenih, kar je pod povprečjem Evropske unije. Projekt Simbioza, ki je namenjen dvigu računalniške pismenosti starejših, je letos sicer že drugič potekal še v znamenju Evropskega leta aktivnega staranja in medgeneracijske solidarnosti. Vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji Nataša Goršek-Mencin poudarja, da je projekt odličen primer, kako doseči digitalno vključenost starejše populacije in istočasno spodbuditi medgeneracijsko sodelovanje. Osrednji namen akcije je omogočiti starejšim pozitivno izkušnjo z računalnikom, vzbuditi in okrepiti njihovo samozavest, jih motivirati za nadaljnje učenje, uporabo računalnika in interneta. V Splošni knjižnici Slovenske Konjice je letos obiskovalo tečaj računalniškega opismenjevanja 48 kandidatov, pri njihovih vprašanjih jim je pomagalo 10 prostovoljcev. Zaradi različnih stopenj predznanja in velikega števila prijavljenih kandidatov so bili razdeljeni v 4 skupine. In sicer sta bili 2 skupini začetnih uporabnikov računalnika in mobilne tehnologije, 2 skupini pa sta že lani obiskovali tečaj računalništva in ima osnove niso več popolnoma tuje. Takšno medgeneracijsko sodelovanje je priložnost vredna doživetja, izkušnja vredna spomina.